tole, kar bom izjavila tale trenutek, bo marsikoga pripeljalo do tega, da bo vzel roke daljinec in enostavno preklopil na drug program. Svobodna izbira. Lahko naredite prav to, kajti svoboda je tisto, kar vsi imamo. In če se boste odločili, da si še naprej mečete pesek v oči, potem pa tudi prav. Zato, da se na vaši mizi znajde šnicl, po domače povedano, mora zato umreti žival. To je seveda dejstvo. Kot je dejstvo tudi to, da v Sloveniji predelamo preveč mesa, kot bi ga lahko pojedli, kar pomeni, da ga potem izvažamo. Je pa zanimivo tudi dejstvo, da pridelamo premalo zelenjave in premalo žitaric. Ker se okrog mesa zadnje čase dogajajo zanimive stvari, predvsem pa težke izjave. Sem v svojo družbo povabila nekoga, ki velja kot izjemen človek, predvsem zaradi tega, ker ko spregovori, takrat ve, kaj spregovori, kajti zadnjih 20 let preučuje človeško prehrano in sicer podaja zgolj izjave, ki so znanstveno dokazane in temelijo na matematičnih izračunih, prehrani oziroma teh tabelah prehrane in še bi lahko rekli. V moji družbi pozdravljam gospoda magistra Čenčurja, lepo pozdravljeni, dobrodošel gospod Marko, znova nazaj v naši družbi. Danes bomo govorili o tem, koliko je meso dejansko škodljivo. Če govorimo o maščobah, imamo dobre, imamo slabe. Ko govorimo o holesterolu, imamo dobre, imamo slabe. Ampak kako pa je pri mesu? Je sploh kaj dobrega, kaj slabega? Kako je tukaj? Kakšen pogled bi morali imeti, česa se tukaj ne zavedamo, ko nasploh govorimo o mesu? No, to je zdaj seveda zelo kompleksno vprašanje, ni enega enostavnega odgovora. Mogoče bi se zdaj navezal na to stališče Svetovne prehranske organizacije, ki je pred, recimo, že skoraj 14 dnevi podala svoje mnenje oziroma svoje stališče, da je rdeče meso in mesni izdelki, da so kancerogeni oziroma mesni izdelki so neizpodbitno kancerogeni, rdeče meso je zelo verjetno kancerogeno. Ne? Se pravi, to je en izmed aspektov potencijalne škodljivosti. Govorim potencijalna škodljivost, ker zmeri se govori o škodljivosti, ki je odvisna od količine. Ne? Zelo podobno kot recimo pri cigaretih, težko je reči, da je samo kajenje škodljivo, če nekdo kadi 2 cigareta na teden. Ne? V tem primeru je nekdo kadilc, ne bo pa to dejanje škodljivo, gre za količino. Ne? In tipične količine mesa, ki se v Sloveniji pojejo, so škodljive. To se pravi, prejemo preveč mesa? Absolutno, preveč mesa, predvsem oblike mesa, ki so izredno škodljive, to so mesni izdelki in mogoče na tem mestu bi najprej poudaril, da se na teh, o teh stvareh v javnosti oziroma v medijih širijo ogromne napačne informacije, recimo informacije, ki nimajo osnove v znanosti in to je recimo, da je samo neko neekološko meso škodljivo, medtem ko je ekološko meso neoporečno, to ne drži. Ne. To lahko na tem mestu. Meso je meso, nima veze, kje se krava pase. Tako. To stališče Svetovne zdravstvene organizacije in še predhodno Svetovnega fonda za raziskavo raka, ne, je zelo jasno. Snovi v mesu, ki so škodljive, niso neki kemični dodatki. Te dodatki lahko samo še poslabšajo stvar, ampak stvari, ki so škodljive, so dejansko stvari, ki se v mesu nahajajo naravno. To je hemsko železo, to je železo, ki je pač v mesu, ki ga marsikdo tako rad promovira, ne, in se je izkazalo oziroma se že dalj časa ve, da je to železo kancerogeno oziroma je povezano s povečanjem tveganja raka. Da to ni tisto železo, po katerem bi telo naše hrepenelo in ne, dobro nekako, upravilo. Nekako iz tega vidika smiselno, da se viri železa najdejo drugje, mogoče tam, kjer ni teh problemov s kancerogenostjo. Potem so tu recimo karnitin, to je ena stvar, ki jo še celo ljudje prodajajo kot nek zdrav dodatek in ta karnitin se je zdaj v zadnjih časih izkazal z raziskavami, da se v črevesju s pomočjo bakterij pretvori v kancerogene snovi in še podobne druge stvari, recimo nasičene maščobe in še podobne stvari, ki se pa že stalno omenjajo v medijih. In te vse stvari so neodvisno od tega, kako je meso pridelano, ali ekološko ali neekološko. To je osnovni sestavni del mesa in ne glede, kako je pridelan, je škodljivo. Dobro, tukaj se mi zdi, da je zelo pomembno, torej ravno, da se zavedamo tega.
Slovenci pa pojemo preveč mesa. Tukaj je verjetno kultura tista, ki nas povezuje oziroma mogoče celo prepričanje, da prazen žakov ne stoji po konci. Ne? In da če fejst oran konkretno delamo, moramo pa veliko mesa pojesti, kljub temu, da je po celem svetu ogromno nekih rekorderjev, športnikov, ki dosegajo neverjetne rezultate, pa pravzaprav ne uživajo mesa. Seveda, to je recimo že bolj meji na nek kult, mogoče celo religijo. Dobro. Recimo temu, jaz rečem temu kult mesa. Mesu se pripisuje neke že skor nadnaravne lastnosti, podobno, kot so recimo plemena včas verjela, da če poješ nasprotnikovo srce, dobiš njegov pogum in podobne stvari. Nekako ljudje verjamejo, da če pojejo mišico živali, dobijo njihovo moč. Tu ni nobene utemeljitve v znanosti. Ne. Stvari, ki se nahajajo v mesu in so tako blazno propagirane, recimo beljakovine, se nahajajo praktično povsod v rastlinski hrani, polnovredni, bi tu omenil, ne nekih rafiniranih živilih. Potem so druge stvari, ki se nahajajo v mesu, ki so povsem enostavno se jih dobi iz drugih virov. In zato tu meso ni nek nepogrešljiv vir, niti beljakovin, niti železa, niti cinka, niti selena, niti vitamina B12 in vseh stvari, ki se jih ponovadi omenja, upozave z mesom, tako da bi rekel, da gre tu za nek kult, ne? In kult kot kult ne temelji na znanosti, ampak temelji bolj na veri ljudi v to in jaz lahko se tu razpočim in razlagam ljudem, ljudje bojo pač še zmeri verjeli v te nadnaravne lastnosti. Ne? Magister Čenčur, ko ste vi delali vse te izračune matematične po prehranskih tabelah in vse ostalo, 20 let že počnete to in ko ste dali na eno stran pluse, kar se mesa tiče, na drugo stran minuse, a ste prišli do zaključka, da bi človek moral povsem opustiti meso ali ga zgolj omejiti na enkrat na teden? Ja, no. Tukaj je recimo plusi so recimo v današnjem času, ne, jih praktično ni. Plusi mesa so se pokazali v prazgodovini, kjer ni bilo hrane, kjer je bila recimo ne vem, ledena doba, ni bilo rastlinske hrane, seveda druge variante ni bilo za jesti. Mogoče tudi v preteklosti, ko ni bilo dovolj hrane na razpolago, je bila suša ali karkoli in je bilo meso edini vir kalorij oziroma živila. Ne. Danes, v tem času, ko je dostopna hrana, meso praktično nima več nobene prednosti. Ima pa številne negativne efekte, recimo že na zdravje. Potem je tu okolje, recimo marsikdo niti ne ve, ker tega, v tem mediju niso dovolj poročali, da meso oziroma živinoreja, ki pač proizvaja ta meso, onesnažuje okolje bistveno bolj kot ves promet na celem planetu. Ne. Tako da nekateri enačijo živinorejo kot naravno katastrofo. Ne. In je že samo ta aspekt uživanja mesa problematičen. Seveda, če bi ljudje zmanjšali uživanje mesa na nekajkrat na teden, enkrat na teden, ne, bi to že ogromno pomenilo. Ne. Bi že pomenilo. To bi bilo že recimo ogromna razlika. Tudi gospodarstvo in predvsem lakoto bi dejansko lahko rešili svet. To sem velikokrat prebrala, da bi... Ta argument mislim, da ni čisto premišljen, ker dejansko ta lakota je posledica drugih stvari. Res, da se žita gojijo in hrana za živali, ki jih pojejo, recimo soja v amazonskem gozdu, gre praktično vsa za krmo živali. Ne, marsikdo misli, aha, tisti, ki njejo mesa, pač jejo sojo in zato se seka amazonski gozd. Ne, ta soja se uporablja za krmo živali in dejansko se v tem tretjem svetu uporablja ogromne površine, ki bi lahko nahranila tretji svet za krmo živali, nas, ne, razvitega sveta. Ampak mislim, da bi ekonomija poskrbela, da bi pač še zmeri se ta stvar ne bi rešila preprosto, tako da bi nehali uživati meso. Bi pa dejansko pomagala blazno za ohranjanje narave. Ne. Otrokom meso, da ali ne? Ni nujno potrebno. Ni nujno potrebno. Meso ni potrebno v današnjem času, v tem svetu, kjer živimo, nikomor ni potrebno jesti mesa. Je pa povezano za precej pa seveda, če to smo mogoče celo spregledali, ste omenili na začetku, masovno pobijanje živali. Ne? Recimo, mogoče že ta podatek, da 2 milijona Slovencev pobije 35 milijonov živali vsako leto, mogoče ni tako za odmet. Ne? In vsak se lahko pač zamisli, če želi pri tem sodelovati ali ne. Ne? Oh, ok, če takole pomislimo, ne, se mi zdi, da se ljudje mogoče res tukaj premalo zavedajo, da morajo te živali dejansko umreti in kakšno življenje imajo. To je življenje z namenom, da bo pristalo na krožniku. In se mi zdi, koliko ljudi bi jedlo meso, če bi si morali to žival sami ubiti?
Ja, verjetno veliko ljudi tega ne bi želeli narediti. Je pa res, da si ljudje ponovadi poiščejo neke izgovore, neke razloge, zakaj morajo jesti meso in seveda tu pride prav razne, ravno tisti kult o koristnosti, o ne vem kakšnem skoraj čudežnem statusu mesa in ta kult se zato tako zelo širi, tako zelo ohranja, ker ta kult je edina stvar, ki nekako človeku da opravičilo, da te živali umrejo. Ne? In reče, ok, meso je nek nujno potreben vir beljakovin. Še enkrat podarjam, to ne drži. Ne? To ne drži. Tako, ko govorimo o beljakovinah in ko govorimo o vseh gledalcih in gledalkah, ki se bodo odločili, da meso omejijo, kako vsak si potem postavi vprašanje, aha, ok, jaz moram zdaj prideti v nek balans, ne, v tem smislu, da moram zdaj to nadomestiti. Ko nehamo jesti meso, ali ga moramo res s čimerkoli nadomestiti? Nadomeščanje je rahlo neposrečena beseda, ne, to pomeni, da je treba nekaj skrbno izbirati. Preprosto je treba jesti toliko kalorij oziroma energije, kot smo ga zmanjšali z zmanjševanjem količine mesa, je treba zaužiti iz drugih virov in če so te drugi viri rastlinskega vira, polnovrednega vira, se pravi, da niso to neka rafinirana živila, ki ima ogromno maščob dodanih, ogromno sladkorja. Ne? Če so to polnovredna živila, smo jih že zadnjič nekaj omenili, recimo razne kaše, ajdove kaše in podobne stvari, stročnice. Ne? In če to ta dodatne kalorije pridejo iz teh virov, ni nobenih problemov, da bi človek nekaj mogel preračunavati ali kombinirati ta živila, da bi dobil dovolj beljakovin. Vsa ta živila več kot dovolj beljakovin vsebujejo. Uhum. Se pravi, ne potrebujemo tukaj nobene panike. Ni treba nekaj izračunavati, ni treba nekih blaznih specialnih živil, nekih super živil, ki se v zadnje čase zelo propagirajo. Vsa živila so praktično super živila, ne? Skarkoli. Ne? Če že meso in če smo v fazi tega, da se od mesa, mogoče ne vem kako ne rečem, to odvajamo, čeprav si tega pravzaprav niti ne predstavljam, kako to zgleda, ker pač sama osebno nisem nikoli čutila potrebe in želje po mesu. Katero meso, če že? To je zdaj mogoče malo provokativno vprašanje. Je res? Težko bi se jaz najdel v poziciji, da bi jaz priporočil kakršnokoli meso preko kakršnokoli drugega mesa. Mislim, da tukaj beseda eno boljše, eno slabše ni. Ne? Tudi mogoče recimo, če zdaj še mogoče se vrnem na svetovni, oziroma na svetovno zdravstveno organizacijo, ne? Bi tukaj še eno stvar povedal, ki je mogoče zelo pomembna. Ne? Marsikdo zdaj misli, da so te izdelki iz belega mesa da so nekako neoporečni oziroma niso škodljivi. Da je dobra alternativa, tako. Ne? Tako. Oni za mesne izdelke, govorim, so izredno povedali, da mesni izdelki iz vseh barov mesa so kancerogeni. Ne? Se pravi, tudi piščanče, salame, paštete in take stvari so zelo kancerogene. Ampak jaz osebno sem v medijih brala naslove, rdeče meso je potencialno kancerogeno. Rdeče meso, tako, je potencialno kancerogeno, nepredelano. Se pravi, kakršnikoli obliki. Medtem, ko mesni izdelki so pa iz vseh vrst mesa kancerogeni. Ne? Se pravi, še enkrat poudarjam, ni nekih razlogov, da bi zdaj mislil nekdo, da če je piščanče, salame, da je zato pač varen. Ne? Magister Čenčur, vi ne uživate mesa. Ne. Kako ste se odločili oziroma kakšna je pot pravzaprav do tega, da podava kakšne take dobre nasvete gledalcem, da se bodo znašli tukaj? Predvsem, no, pri meni pa tudi predvsem veliko ljudi, ki jih jaz poznam, je bil glavni razlog za to odločitev etične narave. Ne? Ker človek nekako si neha zatiskati oči pred tem, kaj se dogaja, recimo, tako kot sem povedal, 35 milijonov samo kopenskih živali. Ne? Mislim, da še enkrat toliko morskih živali umre, jih Slovenci ubijemo za prehrane, za svojo prehrano. Se mi nekako ni zdelo nekaj, pri čemer bi jaz želel sodelovati. Čisto preprosto odločitev. Potem sem se začel o teh stvareh podučevati in sem ugotovil, da v bistvu dejansko ni nobenega razloga bilo tehničnega, prehranskega, da bi to sploh uživalo. Spoštovani gledalci in gledalke, sedaj pa provokacija. Želite tudi vi sodelovati pri temu, da torej 2 milijona Slovencev ubije 35 milijonov živali letno? Malce pomislite in razmislite. Ja, to je provokacija in ja, tale trenutek lahko preklopite, če želite in če želite živeti s tem občutkom. Odločitev je popolnoma vaša. Takole, govorila in naštela sva kar precej razlogov, zakaj torej meso ne. Zdaj, zakaj ja, nekako nismo jih slišali, mogoče zaradi tega, ker ne obstajajo. Se pravi, v današnjem času, v tem recimo svetu, na zahodu, kjer je izbira hrane toliko široka, praktično ni razloga. Ne? So bili razlogi v zgodovini in so recimo zanimivi,
ne recimo argumenti, ampak poskusi argumentiranja preko zgodovine. Ja, nekoč so ljudje, seveda, nekoč so ljudje to jedli, ker so nekoč to ljudje morali jesti, ampak to še ni razlog, da to moramo danes mi početi tu. Enkrat sem dobila zelo dober ogovor, pravzaprav sploh niti se nisem izpostavila, ampak nekdo mi je samo pokazal, Jasmina, zakaj pa imam tole? No, jaz bi temu človeku rekel. Na zobe mi je pokazal, ne, na sekalce. No, okej. Ta. Jaz bi temu, no, osebi povedal, ne, mi pokaže video posnetek njega, kako v galopu lovi srno in kako s tem silnim čekanom predre kožo in jo, ne vem, s temi silnimi čekani zadal. No, ne, ta posnetek pokaže, pa bomo pol naprej debatirali, ne. Tako da to je smešno, ne. Te podočniki, to je lastnost vseh sesalcev, praktično vsi sesalci jih imajo, ne. Tudi jeleni, konji, opice, vse po vrst, čeprav jih je velika večina vegansko se prehranjuje, ne. Tako da ta argument je nekako, recimo temu, ne zdrži. Po vašem mnenju, po vaših izračunih, po vašemu predelanju vseh teh znanstvenih raziskav, kajti to je vaš edini vir informacij, preko katerih potem širite vse te vsebine naprej, katera prehrana, če zdaj govorimo o tem, jaz osebno gledam tako, ne vsak človek je tisto, kar mu sede, pa ne bo pri tem v glavi v smislu, da ne škoduje planetu in tudi sama se zelo nerada kategoriziram, pa vendarle po vaših izračunih, torej, katera prehrana bi bila za človek, veka v sodobnem svetu s tem načinom življenja najbolj primerna. Je to veganska, vegetarijanska ali tista klasična, ki mnogi rečejo zdaj, normalna? Ne? Normalna, večinska. Večinska. Zdaj, odvisno koliko parametrov gledamo. Ne? Zdaj, če ne gledamo etičnega vidika, ne? Če ga zanemarimo, ampak jaz ga ne želim zanemariti. Če gledamo samo tehnično, je dovolj, da se živila živalskega izvora zreducirajo na res nek minimum, na parkrat tedensko. Ne? Če se zmanjša to na manj kot parkrat tedensko, se pravi, da je 5 dni od sedmih ali pa 6 dni od sedmih vegansko, en dan pa ne, se na zdravje ne bo bistveno poznalo. Mislim, se ne bo poznalo če v primerjavi za čisto vegansko prehrano. Ne. Če pogledamo tukaj še etični vidik, se pa vprašamo, je treba še tistih par živali domre. V tem primeru je pa smiselno res edino čisto črtanje. Ne. Se pravi, to je zdaj stvar vsakega človeka, da se odloči po svoji vesti, kjeri stvari so njemu pomembne, ali je samo lastno zdravje pomembno, ali je pomembno tudi življenje živali, ali je pomembno ekologija. Vse te stvari so stvari, ki jih lahko upoštevamo ali pa ne, ne. Na tej točki pa vas prosim za vaše mnenje, osebno mnenje. No, kot sem povedal, meni je etični argument izredno pomemben in iz tega izklepa, da je veganska prehrana. Veganska prehrana. Spremljivo je. Odlično. Na naši spetni strani www.klepetobkavi.si boste našli precej informacij, takih in drugačnih, med drugim pa tudi kakšne članke in raziskave, ki se seveda povezane neposredno ravno s prehrano našega človeka. In se mi zdi, da je to tudi način, preko katerega lahko dostopamo do tistega optimalnega zdravja, edini pravi način, kajti vsa sintetična zdravila na tem svetu vam ne bodo mogla pomagati, če prehrana ne bo urejena, kljub temu, da pridete zdravniku, pa včasih se mi zdi, da je bilo tako samoumevno, da se je nekomu prepisala dieta, sedaj pa ne, vi kar jejte, vse sam tega le morate pa dvakrat, pa trikrat na dan. Ne? Pa se mi zdi, da moramo tukaj pogledati naprej v naravo. Magister Čenčur, najlepša hvala, da ste tudi danes prišli v našo družbo. Hvala za vaš prispevek, ki ga seveda tukaj dajete. Hvala za povabilo. O čem bi govorila lahko naslednjič? Kaj se vam zdi tako zelo pomembno? Tema je široka, mogoče ravno v okolju. Ne? Ker dejansko ta raziskava, ki je prišla ven oziroma stališče svetovne združenih narodov o vplivu mesa na okolje, mislim, da se v Sloveniji sploh ni poročala. Ne? Zanimivo. Mislim, da bi bilo to dobro povedati. Odlično. Poročamo o tistem, ki mogoče drugi mal probajo dol potiskati, pa vendar temu je tako. Torej, naj vam bo svet lep takole. Ja, mi smo pa pravkar dobili sporočilo, da so nam podaljšali za minuto našo oddajo, tako da hvala lepa. Tako da vam podarim to minuto in povejte kaj tašnega, da bo na teh 50 tisoč gledalcev, ki nastale trenutek spremljajo, dobro vplivalo in da bo premaknilo kaj v njih. No, najprej bi rad povedal, da ne verjeti vsega, kar preberete v raznih e-mailih, vse, kar preberete v raznih blogih, vse, kar tudi marsikdo, kar govori, tudi ljudje, ki se predstavljajo za strokovnjake, vključno z mano,
preverite vse informacije, vedno spejte k viru informacij, preverite, sami preračunajte, če ne veste, kako kontaktirate mene, kogarkoli drugega, vam bomo pomagali. Skratka, informacij, ki se vrtijo okrog prehrane, je izredno in velika večina je napačnih. Ne. Kot sem že rekel, moje informacije oziroma moji podatki, jaz se zanašam izključno na te vire, ki ste jih prej omenili in ne zato, ker želim, ampak zato, ker mislim, da so te edini verodostojni viri. In pač rezultat tega je pa to, kar sem povedal zdaj prej. Odlično. Takole, mogoče še kakšna misel za na konec? Ja, počasi se svet spreminja na bolje in jaz mislim, da je trend spreminjanja gre v pozitivno in jaz sem zelo optimističen. Veste, da moramo imeti ženske zadnjo besedo. Hvala za te besede in naj vam bo svet lep. Uživajte. Hvala lepa. Hvala.